Pisali so leta 1800. Kljub mrazu je bilo tiste prve decembrske dni pri Ribičevih v vrbi na Gorenjskem skrivnostno, vznemirljivo in nenavadno živahno. Vse življenje v hiši je že nekaj časa teklo v pričakovanju rojstva tretjega otroka. Ob 3 popoldne, 3. decembra, se je v veliko veselje domačih in sorodnikov nenazadnje rodil težko pričakovani prvi sin France. Oče se je ravno motal med gospodarskimi poslopi in nestrpno čakal, kdaj se bo iz kamere oglasil pretirljiv otroški jok in naznanil rojstvo. Brž, ko ga je zaslišal, je na vrat na nos pohitel v hišo, v zadregi je obstal, si žuljavo roko obrisal pod čelo in tisti hip ni vedel, kaj naj bi sploh storil. Samo to je čutil, kako sta ga napolnili prijetna toplota in neizvedna sreča. Komaj je dopolnil 8 let, je šel doma živeti s 1000 dopolnikov. Zaradi odličnega uspeha v ribniški trivialki je stric Jožef jeseni 1812 odločil, naj njegov ljubljenec nadaljuje šolanje v Ljubljani. V prestolnem mestu, takratne Kranjske, je preživel kar 9 študentskih let. Najprej je obiskoval male šole, nato latinske šole in zatem še licej. Ribičevi v vrbi so še zgodaj opazili Francatevo posebno veselje do izražanja v rimah. Sestra Lenka se je do konca življenja spominjala, da je njen brat, odkar ga je poznala, vsako reč vrš na verze naštimal. Prešeren je sam trdil, da meri 5 čevljev in 5 palcev. Med Ribičevimi otroci je bil sicer največji. Hodil je hitro, kadar je bil razburjen in hud, pa je skoraj tekel. Vlačil se je pesnik tako kot drugi in se ravnal po tedanji šegi. Svetlo obleke ni nikoli nosil. Kravato je nosil precej visoko, tako da mu srajce ni bilo nič videti. Nosil je dolge hlače in bil obut v škornje. Na vsakogar, kdor se je z njim družil, je napravil Prešeren prijeten vtis. Prešernov obraz je bil ovalen, zdrave barve in od sonca nekoliko zagorel. Sive in bolj majhne oči je imel napol odprte. Kadar je bil močno vznemirjen, na primer vesel ali jezen, se mu je zablisnilo v oči in silna strela je udarila v predmet njegove ljubezni ali jeze. Obrvi je imel svetle in košate, nos pa bolj dolg in rahlo upognjen. Usta majhna, ustnice drobne, zgornja je molela nekoliko čez spodnjo in le po trzanju spodnje ustnice so ljudje vedeli, da je bil močno vznemirjen, kajti znal se izmeraj premagovati. Njegova brada je bila mehka in okrogla, s plitko jamico. Okrog ust je imel poteze iskrene prijaznosti in ljubeznive dobrote. Lasje, temnorjavi, skoraj črni in nekoliko kodrasti, so bili gosti, mehki in bleščeči. Navadno jih je nosil dolgi čez ovratnik, saj si jih ni rad skril.
Doktor France Prešeren je bil velik otrok. V Kranju je imel zadnje krajce poleg, zato so ga klicali kar doktor Fik. Večjega premoženja pesnik Prešeren ni nikoli imel. Kako neki bi ga tudi imel, ko pa se mu denarja prav nič ni zdelo škoda. Zanj je imel denar vrednost samo takrat, kadar ga ni imel. Posebno za revne ljudi je bil Prešeren prava duša. To so vedeli reveži v bližnji in daljni okolici, zato so hodili kar naprej k njemu, nekateri celo po večkrat na dan. Če je imel 2 suknji ali 2 para škornjev in je videl reveža, ki jih ni imel, ga je brž oblekel ali obul. V enem od svojih sonetov Prešeren pripoveduje, da se ob nekem naključnem srečanju v začetku 30 let v njegovem srcu nepričakovano vnela ljubezen do 17-letne Julije Primic, hčere ljubljanskega trgovca Janeza Primica in njegove žene Julijane. To nežno dekle je v pesnikovem srcu prebudilo novo življenjsko upanje in tedaj so se mu začela porajati najnežnejše in najglobje ljubezenske pesnitve. Največ brezskrbnih ur je Prešeren preživel skupaj z Andrejem Smoletom. Njega je imel poleg Matija Čopa najrajši. Tudi Smole je bil zelo izobražen, saj je znal več jezikov in je prevajal z angleščine, zbiral slovenske ljudske pesmi ter se sploh močno zanimal za domače in tuje slovstvo. Ker je bil razen tega še zmeraj vesel in dobrega srca, je bolj vase zaprti pesnik pogosto iskal njegovo družbo. V četrtek, 7. februarja, je bilo Prešernu slabo. Huda slabost je trajala vso noč. 8. februarja 1849 je pesnik malo pred 8. uro izdihnil.
Res hudo je, če prelep si zatapal prečen svet. Ko je v mestu veselica, nasmejana so veselica. Godba menja se nenehno, polka, rock'n'roll in tekmo. Vse se plete, vse se zvija, vse bolj raste volja. Moški, ženske, stari, mladi, vsi se imajo strašno radi. V celem mestu eno samo bitje izgleda dobro. To je Urška lepotica, ki prav tisega jeca. Bolj ko gleda te ljudi, bolj je jasno, da ga ni tipa, ki bi videl svet, da bi šla se z njim te. In ko se opolnoči, vse še kar prezmeniti. Grabiti začne kar zasliši čuje. Vse glasneje, vse bliže, da preubije bliže. Iz temnega obzorja stane bela luč motorja. Luč počasi, ko da išče, tava tja, kjer jo presišče.
Spremlja pa je takšen zvok, da vse pade konca vzrok. Saj rohni in jo poda, kot iz drugega sveta. Dokler končno ne ustavi, se v Urški ustavi. Urško, ko v nje parkira, kar potresno trenira. Hrupa vdihne, luce vtrne in siluete črne stane tip visok, poščen, lep kot kakšen nekje. Ko pa še čelado snane, zdi se, da je zrekave. Urška slepo buliva, kot bi bil pri njoj igran. Ti pa reče: Živijo malo, a bi malo zaplesala. In ker godba kar moči, tipček jezno zaključi. Kaj je band, a boče kaj, eno hitro zaigrej. Končno mene vreden tip. Da, Urška, in čez hip vsa ljubezen zagori, da je plamen iz oči, šigne s tako energijo, da prisotno opinijo. Češ, kako je to mogoče, da niti Bog si. Da so vojni vsak razvijo, saksofoni zaželijo, iskre oči ne letijo in dim vije se iz kitare, da se zdi, da je požar. Ko se lepi par teles, zapodi v divi ples. Čim pa tudi mi okruh, trepnike, čeprav je suh in obvladamo vrni. Urško gor, dol, okol suče, Boga nima rad kot najboljši akrobat. In ker ve, da ti pripravi, Urška gitara se ne postavi. Vse dokler ne pride ura, ko je končno pade žura. Takrat reče Urška zala. Strašno dobro sva plesala, skoraj me Začutim, daj, zapeljaj me nek krog. Tipček najprej hladno pljune, velik kož začine ter za kurbla stisne plin. Urška, ki sedi za njim, pa ljubeče se oglede, hladne, črne in koščetne so bešalče postale in žebljane toga jade.
Že popoldne se razve, da kjer mož čez sabo gre. Neurejene so markine in asfaltne zmogline, ter pretirana hitrost bili vzrok, da izgreši voz. Zvekli so motori zveke, a od njiju niti obleke. Najrazličnejši zvoki in povedane besede popeljejo v zavedanje, kako lep in pomemben je naš slovenski jezik.